Ne drezati v ljudi, rojene v prejšnjem tisočletju. Resno. Mi nismo samo generacija, mi smo v bistvu posebna oblika preživetja. Trdi ko teden dni star kruh in hitri ko mamina copata, ko leti z natančnostjo bumeranga proti tebi. Pri 5 letih smo znali prepoznati mamino razpoloženje po zvoku pokrog na loncih. Pri 7 letih nas je doma čakalo sporočilo, kosilo je v hladilniku, pogrej si, samo ne zažgati. Pri 9 letih smo v bistvu preproste jedi, kot so kak golaž ali pasulj, v bistvu znali že skuhati sami za celo družino. In potem šli peš v šolo. No, jaz sem šla včasih peš, včasih pa na avtobus. In ta avtobus v bistvu na Torčevi žagi pred Mežico v bistvu sploh ni imel avtobusne postaje. Ko si stopil iz avtobusa, si v bistvu stopil na kup snega, tam je bila taka visoka ograja, pa 2 metra škarpa in ledena voda. In ena ženska je v bistvu padla v to ledeno vodo, ena starejša. Tam si moral vedno paziti, da nisi padel v vodo. Če sem šla pa peš, sem šla pa tudi po cesti, in tam so bile ene Torčeve ride, zelo ozka cesta. In tam so vedno vozili Tatrini tovornjaki težki in tamovi polni hlodovine. In tam so se vedno stisnila ob ograjo na kupu snega in počakala, da ta tovornjak pelje mimo. Ni bilo nobenega pločnika. Pri 10 letih doma smo imeli neko hišo, malo kmetijo, mislim, ne kmetijo, v bistvu hektar zemlje. In pri 10 letih sem vozila traktor Pasqualia. Poleg tega, da sem vozila APN Tomos motorje in v bistvu delala čisto vsa opravila, to se pravi, orala sem z 2 kravama, grabila seno, ga spravljala, sadila paradižnik, v bistvu vse, kar so delali odrasli. Med počitnicami pa sem nabirala borovnice, da sem se zaslužila za kolonijo, za Karigador, da sem lahko šla na morje. Takoj, ko pa sem lahko, sem pa delala med počitnicami na Tabu, tovarno akumulatorskih baterij v Žerjavu. Kot otroci smo cele popoldneve preživeli zunaj. Plezali smo po drevesih, pasli krave, kurili ogenj, vmes smo igrali gumitvist, vse to brez telefonov. Domov smo pa prihajali po temi, po mraku, s koleni, ki so včasih izgledale, kot da prihajamo iz bojišča. Še danes imam brazgotine od teh ran na kolenih. In smo preživeli. V bistvu pritisnili smo na rano prvi rastlinski list, ki je bil kje, jo polizali. Rane so se sicer gnojile, ampak so se celile, brez vsakih antibiotikov, brez injekcij, razkuževanja, obližev ali pa sterilnosti. In če je bolelo, smo od staršev slišali, ni odpadlo, potem ne boli. Jedla sem domač kruh z margarino in sladkorjem, kupljen bel kruh z belo kavo, to se pravi s projo, pa je bil že poslastica. Pila sem vodo iz potokov z napol umitimi rokami in v bistvu to je verjetno bil probiotik, ki bi mu zavidala danes vsa prehranska dopolnila. Za zobno ščetko sem prvič izvedela v vrtcu. Alergij ni bilo, če so pa bile, se pa o njih ni posebej govorilo. Kot otrok sem se znala sčistiti obleko, očistiti travo, mast, šmir, kri, blato z obleke, ker domov si moral priti čist.
posebej, če si bil oblečen v oblačila za šolo. In ja, ko sem odraščala, sem bila precej jezna na starše. Ampak ja, danes sem jima hvaležna, rešila sta mi življenje. Za zabavo smo imeli črno-bel televizor, tranzistor in pa gramofon. Za televizijo je bilo treba prestavljati anteno. Nosili smo jo na drevesa, na razne hribe in eden je stal zraven televizije, drugi je pa z nekaj 10-metrskim kablom prestavljal anteno in ta prvi mu je govoril: "Pusti malo naprej, prej bo dobro." In ja, ko je antena lovila, je lovila samo en kanal. Pri nas je oče hotel gledati avstrijsko televizijo, ORF, in potem seveda slovenske ni vlekla, na kar sem bila včasih precej jezna. Ampak danes sem na neki način hvaležna. V bistvu zaradi tega sem se naučila že kot otrok nemško. Ampak ja, če besede nisi poznal, si moral pogledati v slovar. In če tega nisi imel doma, si moral v knjižnico. In če si recimo pozabil, katero je glavno mesto Maroka, ali pa koliko svetlobnih let je do sonca, ali pa kdaj se je rodil Hitler, ni bilo kam tipkati. Moral si najti knjigo, iti v knjižnico, jo poiskati. Ja, potem so mi strici iz Nemčije prinesli en srebrn radio, ki je imel 2 kasetnika, in tam sem jaz potem lovila glasbo, jo snemala in presnemavala potem na drugo kaseto. Ti kasetniki so se znali potegniti trak iz kasete, ga tudi potrgati, in potem sem lepila s selotejpom te trake, pa jih zvijala nazaj s svinčnikom v kaseto. Najprej sem si za žepnino kupovala knjige. Potem pa sem dobila gramofon in sem v bistvu vso žepnino porabila za plošče. In v Mežici je bila ena trgovina nasproti cerkve, kjer sem imela na radarju čisto vse plošče, ki so jih dobili, in že teden dni, 14 dni prej vedela, katero ploščo si bom kupila. No, in potem ko sem šla v gimnazijo, je bila pa Nama in v prvem nadstropju so imeli en tak studio, kjer so imeli plošče in si lahko poslušal te plošče. In to je bila prava zabava, ko smo hodili poslušat te plošče na 33 in 45 obratov. Prve koncerte, v bistvu Metallice, Dire Straitsov, Statusov, sem videla šele takrat, ko je prišel internet. In računalnik se je takrat povezoval na internet tako kot telefon, zvonil je, dial-up linija je bila. In ko sem si ogledovala te koncerte, je to bilo precej drago. Ampak bilo je izjemno doživetje. Jaz sem preživela po 2-3 dni, ko sem samo gledala tiste koncerte, kako čudovito je to bilo. Ne pa tako kot danes, ko v bistvu vse na dosegu roke in to vse sploh ni več zanimivo, ne pomeni nič več. Mi smo v bistvu zadnja generacija, ki se spomni sveta brez interneta, ki je tudi brez strahu, če se mi sprazni baterija, bom preživela. Ker spomnim se stacionarnega telefona na žico in prvih telefonov, ki so bili ko cigli. Poznamo zvezke z recepti, ki so napisane na internetu vse. Spomnimo se rojstnih dni, brez da nas telefon opomni. In jaz še vedno znam priti kam, če mi gre baterija na navigaciji, ker še vedno znam po papirju najti pot, po zemljevidu, na papirju. In ja, zaradi tega smo nekako drugačni. Ker imamo ta čustveni azbest, odpornost iz časov pomanjkanja.
in imamo reflekse, ki so izurjeni na igriščih, v realnem življenju, v odnosih med ljudmi in ne na simulaciji računalniških iger. Ker mi smo videli in doživeli veliko več realnosti. Preživeli smo veliko več medsebojnih odnosov, globih, resničnih, in ne umetno ustvarjenih in popačenih od tisoč medijev, ki imajo različne interese. Ker Jugoslavija, Tito, nas je ščitil pred temi vplivi. In takrat jaz tega nisem razumela, danes razumem, zakaj. Ni vse dobro. Tudi če izgleda na prvi pogled dobro, odlično, ampak je puhlo. In ja, v žepu imamo mentol bonbon, ki je starejši od pametnega telefona.